Lepo pozdravljeni. Začenjamo v Dolenjski prestolnici. Prvi letošnji urbani mestni sprehod Jane's Walk v Novem mestu je bil nekaj posebnega. 7 let po sprehodu z naslovom Mestno jedro pred prenovo so številni ponovno obiskali širši prostor glavnega trga od Kandije mimo prenovljenih mestnih hiš po Rozmanovi ulici vse do Prešernovega trga in severnih mestnih vrat. Glavno vprašanje, na katero so iskali odgovor, je bilo, ali je mestno jedro zaživelo, kot smo pričakovali. Predvsem v njem pogrešajo več ljudi. Ljudi seveda pritegneš na različne načine. Najprej so vsebine, tukaj gotovo. Potem je treba določene mestne predele naseliti s stalnimi prebivalci, da se ne zgodi gentrifikacija, kar se dogaja marsikje po svetu trenutno, in jasno za prostorom, ki vse to omogoča. Na glavnem trgu je še nekaj zgradb, ki komaj čakajo, da jim vdihnejo novo življenje. Jaz bi najbolj izpostavil morda bivšo blagovnico ali pa mlajši se bolj spomnijo stavba Miller, ki je že vrsto let prazna in bi gotovo prinesla neko dodano vrednost na glavni trg. Druge hiše, ki so tudi še prazne, že imajo ali interes, so na trgu, skratka verjamem, da se bodo v kratkem času zapolnile z ustreznim programom. Potem nove vsebine, prenovo in ljudi zagotovo potrebuje Sokolski dom. Urbani sprehodi Jane's Walk pa so približno 1,5 ure dolgi vodeni sprehodi po mestnih četrtih, ki ozaveščajo o pomenu pešačenja po vsakdanjih opravkih in poudarjajo učinek, ki ga imajo lahko pešci na urejanje mestnega prostora. Jane Jacobs je bila pa seveda pionirka, ena ali pač svetovno znanih urbanistov, urbanistk, ki je pač zelo, bi rekli, propagirala hojo. V njen spomin se pač ti sprehodi, urbani sprehodi po celem svetu dogajajo takole okrog 1. maja. Aktivna vloga udeležencev je pri teh urbanih sprehodih ključna. Mi več ne želimo, da politika od zgoraj navzdol rešuje probleme, ampak želimo, da nas politika sliši. Oziroma da odločevalci v prostoru razumejo potrebe ljudi in jih znajo prilagoditi tudi sodobnim trendom v urbanizmu. Organizatorja dogodka sta sicer Društvo arhitektov Dolenjske in Bele krajine in Društvo krajinskih arhitektov Slovenije.